Če želite ta ženska in moški uradno potrditi svojo zvezo, greste na matični urad in izrečete da, želim in to potrdite s podpisom. To je poroka oziroma sklenitev zakonske zveze. Če želite to narediti dve ženski ali dva moška, je postopek podoben, a temu rečemo registracija istospolne partnerske skupnosti. Ta pa ne prinaša enakih pravic kot poroka. Dve ženski ali dva moška, ki registrira ta skupnost, ne moreta posvojiti otroka, kot lahko storita poročena moški in ženska. Istospolni partner tudi ne more vzeti bolniškega dopusta za njegov otroka ali partnerja in nima pravice do partnerjeve pokojnine, če ta umre. Spremembe zakona bi drugače opredelile zakonsko zvezo, to ne bi bila več skupnost moža in žene, ampak dveh odraslih oseb. Če bo sprememba zakona sprejeta, se bodo lahko poročili in ne le registrirali tudi istospolni pari, s tem bi dobili enake pravice. Zagovorniki sprememb zakona pravijo, da je država dolžna vsem zagotoviti enakost pred zakonom in da nekateri otroci že zdaj živijo z dvema mamama ali očetoma, in če bi se ti lahko poročili, bi imeli tudi njihovi otroci več pravic. Nasprotniki pa pravijo, da ima otrok pravico tako do mame kot do očeta in da je pogled na družino, ki ga prinašajo predlagane spremembe zakona, v nasprotju s tradicionalnim katoliškim pojmovanjem.